Lepo pozdravljeni v novem dvoboju Winner Bracketa. Mika igra znova. Sedaj zaenkrat še preverjamo, kdo je kdo. Mika in Niki igrata med seboj v nadaljevanju Winner Bracketa. Mika v belih barvah proti Niki Janki. Videli bomo obračun med Realom in Realom, kjer je najbolj popularna in klasična izbira v današnjem FIFA gaming turnirju. Isko. Pri žogi je sedaj Isko in podaja do Ronalda. Cristiano. Isko in ni uspelo podaljšati do Marcela. Casemiro znova, ne bo šlo. Mika sedaj prevzema žogo. Mika je izgubil žogo in sedaj priložnost za Niki. Cristiano Ronaldo z njegovim preigravanjem. Carvajal, ali bo dobil žogo? Ja, bo. Odličen predložek in zadetek, kakšen gol. Gareth Bale. Niki vodi z 1-0. To bo sedaj zanimivo. Kakšen predložek Carvajala in zaključek Bale-a. Fantastično. Gareth Bale z svojim prvim zadetkom na tej tekmi. Ponovno pri žogi Bale, zaenkrat junak. Ronaldo. Ne more mimo. Tukaj Casemiro. Benzema. Ali lahko Mika odgovori takoj? Ne, Varan odlično. Rafael Varan. Francoski branilec. Eden najhitrejših branilcev v letošnji FIFA. Bale. Isko. Ronaldo. Isko. Ali bo uspelo? Gareth Bale. Bale preigrava, Bale streljo in fantastično, 2-0. Gareth Bale in sedaj ima udobno vodstvo Niki. Fantastičen zadetek, poglejmo si še enkrat. Fake shot in potem v oddaljeni kot z fineze strelo. Mika je sedaj v težavah in mora odgovoriti hitro še pred koncem polčasa z zadetkom. Ronaldo in vrača udarec takoj Mika. Fantastično. In tukaj Cristiano. 2-1. Kakšna tekma, 20 minut in 3 zadetki. Odlična tekma tukaj v Winner Bracketu, ki seveda pomeni lažjo pot do finala. Ronaldo. Luka Modrić, Ronaldo, Gareth Bale, Benzema tokrat ponovno. Ali lahko Mika zniža že v 5 minutah po vodstvu z De Bruynejem? Tole priložnost Bale, ja, presenetiti je želel Navas, vendar nima uspelo. Toni Kroos. Kroos bo ustavil in verjetno našel Casemira, tako je. Ronaldo. Ali bo to Isko? Ronaldo gre in to je vsekakor prekršek. Kakšen karton bo sedaj pokazal sodnik? Brez kartona zelo zanimivo. Niki ima sedaj priložnost. Ali bo udaril z... Ne, Bale prepušča. Kroos! In mimo vrat. Skoraj da bi presenetil Keylor Navasa. Pripravlja nov napad Mika. Tole zna biti zanimivo. Bale, ja, odkriva se mu Benzema, vendar ni uspelo. Toni Kroos, Kroos se gradi, Casemiro. Odlično, Toni Kroos ponovno. To zna biti nevarno, Ronaldo. In Marcelo v zadnjem trenutku. Carvajal, Modrić. Benzema. Bale, Ronaldo. Poglejte Ronaldo. Ronaldo še vedno. Isko, Modrić, tole zna biti nevarno. Benzema, strel in 2-2.
Mika izenačuje izid na 2-2. Kakšna tekma, ena boljših, ki gledamo v Winner Bracketu. Fantastične tekme tukaj na gaming turnirju v Ljubljani. Prvi turnir z fantastičnimi nagradami v FIFA 18. Nova priložnost za Miko. Mika je fantastično odgovoril in sedaj ima momentum in sedaj bo to zelo pomembno, da obdrži ta tempo. Niki je zelo padel po vodstvu z 2-0. Nekako je popustil, prejel zadetke in nekako ne najde prave igre. Joj, kakšna podaja, sedaj nazaj na vas, vendar brez težav. Carvajal, Varan, Modrić, Benzema, Modrić. Modrić na paku petke, vendar Casemiro rešuje. Casemiro je zelo pomemben pri vseh postavah tega Reala. Benzema, to je samo podaja čist, jo ampak ne Benzema sam, Mika, kakšen preobrat. Potreboval je manj kot 20 minut za preobrat še v prvem polčasu. Fantastično, Mika z vodstvom. Nik je popolnoma izgubil nadzor na tekmo, mogoče pa sedaj tudi on vrne takoj in povrne momentum, ne more. Carvajal. Carvajal do Benzemaja. Benzema se bori, ne bomo uspelo. Marcelo. Marcelo, še vedno Marcelo, kroz. Niki skuša izenačiti do polčasa. To je nekako zelo pomembno, drugače bo zelo težko. Poglejte Bejla. Ja, nov prekršek Ramosa. In rumeni karton. Zanimivo, za prejšnjo podobno akcijo ni bilo rumenega kartona na drugi strani. Tokrat pa sedaj. Ali bo Ronaldo poizkusil? Ronaldo strelja in obramba Navasa. Ne vem, če je bilo potrebno posredovati, vendar. Za vsak slučaj je tu Keylor Navas. In sedaj bomo videli, kaj bo sodnik določil. In tole je gol kick za Nikija. Sedaj mislim, da bo sodnik odpiskal za prvi polčas. Marcelo, Ronaldo, še vedno, mogoče pa še vendarle ena priložnost. Ja, tole bo priložnost. Carvajal, sam ena na ena. In prehitro je udaril branec, ampak vidimo, da obramba Navasa, fantastično. Modrić še vedno, ali bo sodnik pustil še ta napad. Casemiro, to je zdaj pritisk. Še vedno sodnik ne piska, neverjetno. Še vedno Benzema. Odlično se odkriva kroz, če je to podaja čist, ni podal, sam je bil Isko. Kakšna priložnost za kakšna priložnost ob koncu prvega polčasa za Nikija, nije izkoristil, sedaj pa ponovno Mika, to je Ronaldo, to je mimo vrat, neverjetno mimo vrat za Ronalda. Gareth Bale, Modrić, Bale je sam, Bale gre ena na ena, napaka Mike. To so napake, ki si jih ne smeš privoščiti, ko želiš zaključiti tekmo. Bale, Ronaldo, ponovno Ronaldo. Ronaldo, tu gre kros, to bo težko, kros je izredno počasen. In prekršek, to je, se mi zdi, Varan, tako je. Priložnost Ronaldo in neverjetno zabija Niki 3-3. In tu znamenito, pogledajte, Ronaldo. 3-3 v 54 minuti, neverjetna tekma. Isko, Ronaldo, spet vrača Mika udarec. Bale, Isko, fantastično Ramos v obrambi. Sedaj je priložnost Iskota. Ja, strel na vrata, vendar na vas brez težav.
Ronaldo bo dobil to žogo, ja bo, vendar tukaj je Carvajal. Luka Modrić, Modrić gre, še vedno Modrić. Bale, napaka Bela, to je sedaj priložnost Nikija. Ronaldo na krilo s Carvajalom, ja, Ronaldo je prišel do žoge. Isku mimo vrat, kakšna priložnost za Nikija, da si povrne vodstvo. Gareth Bale, Benzema, Ronaldo, Isco preigrava, še vedno Isco, to je njegov klasični dribling in slab strel Ronalda. 61. minuta, mogoče bomo sedaj videli, kakšno menjava ali dve. To je priložnost, Bale gre, ali ga bo dobil Ramos? Ne, Bale še vedno. Še vedno Bale, kros! In mimo vrat. 63. minuta, še vedno izenačen izid, nekako se je ostavilo to številno zabijanje zadetkov, vendar oba igrata zelo ofenzivno in odlično v napado. Ja, v zadnjem trenutku ukradena žoga Carvajala. Benzema, Isco, Ronaldo. Kaj bo storil Cristiano? Isco še vedno, njegov klasični dribling, tole sedaj priložnost za Miko. Modrić, tole bo strel in mimo vrat. Mika ni zadel. Bale. Kroos, Ronaldo do Marcela, ponovno Niki gre po krilu, Niki. Isco strelja preko vrat, slabo Isco. Sedemdeseta minuta, še vedno 3-3. Bale, tole zdaj zlata priložnost, Ronaldo in krasno posredovanje Varana. Benzema, ponovno Varan, odlično 2x Varan v obrambi. Casemiro, tole gre do Ronalda, Ronaldo strelja na vas. Na vas danes odlično, ponovno. In tu so prve menjave. Kdo bo storil menjave? Mogoče oba. Ja, Bale zamenjava Isco iz igre. Benzema v igro. Na strani Mike pa Asensio, prav tako Isco. Ali bo uporabil tudi Krosa? Kovačić na mesto Benzema, Modrić? Ja, Modrić. Modrić. Mika ni zaupnik Toni Krosa, ki je sedaj svež in bi mu mogoče lahko pomagal. Tukaj Ronaldo, napaka. Isco. Ronaldo še vedno. Cristiano. Casemiro. Modrić. Še vedno Bale. Carvajal, Modrić gre po krilu, ali bomo uspeli dobiti to žogo? Ja, mu je. In mimo, tole sedaj priložnost Mika, kros in tukaj Ramos. Slaba podaja, ali lahko udari? Ne, Mika ponovno. Sedaj kontranapad Cristiano Ronaldo. Poteza Ronalda, to je sicer nepotrebno, vendar lepo za stream in gledalce. Kroos še vedno, tole je priložnost sedaj, Carvajal. In Kroos zabija, to je vodstvo. Toni Kroos zabija, ja, Mika ga ne uporablja, tule pa mu je sedaj Kroos dokazal, da je verjetno dobro imeti takšnega igralca v postavi. In sedaj bomo videli, kaj bo Mika storil. Verjetno, ja, ultra attacking, na drugi strani pa seveda ultra defensiv. Da vidimo sedaj, kdo bo zdržal in kdo ne. Mika vzema žogo, to je seveda voda na njegov mlin. Mika.
Ja se opravičujem, seveda, Mika ne vodi, Mika mora zabiti, tako da se mu mudi. Modrić, ali lahko Niki zaključi zadevo in preide v naslednji krog? Tole se daj priložnost, Kovačić do Bejla, tukaj Ramos, Kazemiro, kros. Odlično sedaj, samo mora držati še 2 minuti žogo in tekme bo konec. Kazemiro, lepo počasi, tako je, Marcelo, kros, Bejl, Ronaldo in ja, odlično, tole je goal out za Navasa. Mislil sem, da je zadela igralca Mike, vendar to se ni zgodilo. Ronaldo, to je zadnja priložnost, to se ve. Bale gre, to je neverjetno. Mika in ne, neverjetno na črti. Neverjetno, Mika izgubi.